Dobar dan, za doktor Pšeničnika? Ja. Kaj naprej? Živam, Jenko, ne? Jenko, ja. Ja, tukaj le piše, da si v zadnjem letu 59-krat neuspešno poskusil zapecati neko konco. Ja, no, pač enostavno mi narata, ne gre pač. Enostavno? Ja. Čekaj enostavno? Kaj? Gledati znake, ki ti jih ta punca daje. Ja, sam, kaj bi bili ti znaki? Lej, a si ti všeč lutki? V bistvu ne, no. Ne, dej, dej. Boš vsem dal to lepone prste. Ok. In mi boš pokazal, kako si nazadnje pecel neko žensko. Dobar. A takole mi bo vredo? Takole. Ok. Ja, vam boste kje rekli? Jaz? Ja. Kako ga pecem? A ja, jaz vas ne. Živjo. Živjo. Kako si? Ok. Veš, ti si meni tako ful... Ne, ker ustav se, lej. Ko sem pa zamočil? Nisi bral znaka. Nije zanima, bilo je očitno. Nič te ni nazaj vprašala. Strani gledala vaš čas, stran premikala. Poleg tega bi lahko po tonu vedel, da ni bila zainteresirana, čist ne šla. Aha, ok, in kaj pač predlagate, kaj priporočate, kaj mi naredim? Ti bom jaz dal par stvari za pogledat in boš naslednjič na to pozoren. Pač na to, kar boš tle videl, boš naslednjič pozoren, preden se boš spravki ta zagledat. Aha, ok, no. Poslušaj ton njenega glasu. Če je strmežljiva, bo njen ton mehkejši, začela se bo igrati s svojimi lasmi, pa še strmela bovate. Bodi pozoren, če se smeji in čemu se smeji. Če se bo smejala samo tvojim dolgočasnim in neumnim foram, si ji lahko všeč, vendar to še nikakor ne pomeni, da lahko zdaj uporabljaš bedne fore, da bi jo zapecal. Na splošno lahko rečem, da če se začne dekle smehljati že takoj na začetku pogovora, potem imaš šanse pri njej. Še posebej pazljiv bodi pri opazovanju in analizi njenega flirtanja. Ne pozabi, da mnogo punc na navidez flirtajoč način komunicira tudi s svojimi dobrimi prijatelji. In če si že njen dober prijatelj, morda ne bo želela tvegati prijateljstva v zameno za odnos. Sicer ne flirtaj z ostalimi, medtem ko flirtaš z njo. Daj občutek, da je zate edinstvena in posebna. Dotiki so naslednja stvar. Če se te pogosto dotika, po nesreči, še ne pomeni nujno, da bi bila s teboj. Morda samo preučuje svoj potencialni plen. Opazuj, kako te gleda. Če si ji všeč, te bo gledala dlje kot ostale. Če si ji zelo všeč, bo pa morda že kar strmela vate. Bodi pozoren na njeno družbo ali te opazuje. Če te, lahko to pomeni, da so govorili o tebi. Lahko se zgodi, da jo bodo prijateljice pred teboj nalaž spravljale v zadrego in jo izzivale, da naredi kak korak naprej v vajnem poznanstvu. Provokacije pa ne bodo letele le na njo, ampak tudi na te. Tudi njene prijateljice morajo namreč izvedeti, ali si je vreden. Poslušajo in beri med vrsticami, vendar pazi, da si ne začneš domišljati stvari. Med vrsticami ne znajo brati celo starejši pari, tako da je ta metoda za bolj napredne. Dobro. Zdaj bo povej, kakšne znake ti je moja tajnica dejala, kaj te je noter spustila? Ne vem, rekel bi, da se mi bi všečno. Super. Cecilija! Da, doktor? Ja, Matej bi te rad nekaj vprašal, a ne, Matej? Cecilija... No, daj, lutko men, daj. Aha, lahko, lahko brez. Super. Cecilija, bi imela morda popoldne nekaj časa za kakšno kino? Ja, bi imela čas za kino.